Добър вечер. Аз съм Ауредо, слиши? Я? Зихер? Я? Окей. Торе, добродошли, добродошла на Дежели Придних. То е мой първенец в поскусу Придности. Najprej hvala lepa gostoma, seveda Ani in Jerneju, jo predstavim malo bolj, in pa Slovenskemu mladinskemu gledališču za odpiranje takšnih prostorov, kjer lahko naslavljamo tematike, kot so današnje. Torej, naslov danes je v bistvu poigravanje s performativnostjo in spoli. Z nami pa so Ana Mosobočan, raziskovalka in predavateljica na Fakulteti za socialno delo, ki osredje svojega dela postavlja k vprašanjem raziskovanja, etike raziskovanja in prakse izključevanj, in pa Jernej Škof, ki je kulturni in mladinski delavec, kurator razstav, včasih tudi performer, deluje pa na raznolikih področjih sodobnih kulturnih krajin in odkriva njihova neskladja in napetosti. Naš cilj danes, ki pa ni nujno, da ga bomo dosegle, bo, da s kvir perspektive naslovimo spolske, družbene in kulturne prakse in v besedah Jerneja Škofa samoumevni red postavljamo na glavo. Ful hvala vsem, ki ste tukaj. Na koncu pa bo seveda tudi možno zastaviti vprašanja gostom. Jaz bom začel z nečim, kar bo zelo kratko, ne pa nujno preprosto. Stavek spol je performativen. Kaj vama ta stavek pomeni? A je to trditev? Kako ga razumeta? Kaj bi rekla? Mene gleda. hvala. Tudi se zahvalim za občinstvo, za prisotnost in za to vabilo. Najlepša hvala za priložnost, da te teme naslovimo. Jaz mislim, da spol je performativen, tako kot še pravzaprav vse prakse, ki se dogajajo v človeški interakciji. Težko bi rekla, kot sociologinja še posebej bi težko rekla, da obstaja neka dejavnost ali pa neko pojmovanje človeškega, ki je izven tega, da je neki dogovor, da je neki praksa zgodovinska, da je neka interakcija, ki se dogaja v neki skupnosti. Se pravi, razmišljam zdaj, če bi našla nekaj, kar ni performativno na nek način, pa se mi zdi, da ne moram tega reči. Tako da zagotovo spol je performativen, po mojem mnenju. Je pa mogoče zanimivo, zdaj sem že kar prevzela tako dolgo besedo, pardon. Sem se spomnila zdaj mogoče iz svojih študijskih let pred kakšnimi 60 leti, ko sem bila na dodiplomskem študiju na Filofaksu in sem pripravljala eno seminarsko delo o knjigi Orlando, Virginia Woolf. In se spomnim takrat pedagoga, ki je spremljal mojo predstavitev in ni bil preveč navdušen nad mojim izvajanjem, ki je šlo v smeri spol je performativen in je nekako mi oponiral s tem, da pač telesu ne moreš oponirati, telo je kot je, in se mu je zdelo, da si malo preveč dovolimo. Tako da me veseli, da smo zdaj, torej teh, ne vem, koliko let, 30 kasneje, v enem drugem prostoru, no, kjer se lahko pogovarjamo na drugačen način. Hvala. Mogoče nam še kdaj poveš kaj več o tej uprizoritvi, ali pa jo kar ponazoriš. Ja. Jer ne, bi ti kaj dodal? V bistvu, ja, nekako bomo imeli tako poenoteno omizje, da se mi zdi. Tako, ja, seveda, mislim, vsaj iz mojih izkušenj, mislim, tako ali, bom rekel, subkulturnih ali pa življenjskih, ne, ja, je spol, je performativen, je stvar konvencij, tako, kaj je marsikatera druga stvar iz stvar konvencij, ne. Delo ali karkoli drugega, res vsa družbena področja so stvar dogovora, zdaj pa na kakšen način si jih naredimo, da nam ugajajo. Ali pa ne, ne? Ali pa ne, ja. Ja. Glede na to, kar sta že povedala, lahko sklepamo, da obstajajo v družbi neki kodeksi, na podlagi katerih ospolimo telesa, vsa. In v današnji družbi me zanima, kako bi ocenila
te kodekse? Kako so prisotni in a so na odru prisotni več, manj, enako, a imajo več svobode tam, manj, kaj menita? In seveda vabljena izhajati iz teorije in prakse. Jaz bi rekel, da mogoče niti, no, mogoče čisto neki taki fizični realnosti oziroma vsakdanjosti, mogoče niti ne toliko, ker so toliko bolj prisotni kodeksi ali v medijskih prostorih ali pa seveda gledališču še toliko bolj se mi zdi. No, tudi vsak danjem seveda pač se oblačimo tako ali obnašamo tako na določen način ali ki pač pripada nekim spolnim kodeksom. Se mi pa zdi, da so vse te geste še toliko bolj očitne na odru, oziroma so bolj opazne, da so tam zagotovaj vse meni kot gledalcu, se mi zdi, da so veliko bolj opazne, če ne vem, moški igra žensko, na primer, že to je že ena diskrepanca, potem ali pa če se moški feminilno obnaša, ali pa če se ženska obnaša možato ali tako. Se mi zdi, da so te stvari v prostoru, ki ga vzpostavi, torej gledališče, odr, veliko bolj opazne. Ja. Verjetno zato, ker imamo neko distanco še dodatno. Ja, ne bo pro et kontra, očitno res. Pa se strinjala, seveda. Tudi jaz se s tem strinjam in bi rekla predvsem to, da se mi zdi, da je spol zelo prisoten, da pa je še vedno nekako najbolj izpostavljen ali pa najbolj viden takrat, ko prestopa neke meje ali pa takrat, ko je to spol drugega, recimo že ženski spol, kot vemo, ne, iz zgodovine feminističnih gibanj, je bil tisti, ki je bil označen kot spol, ne, dominantni spol, ni bil v bistvu spol, ampak je nekaj zelo samoumevnega in nekako ni ospoljen, ne, ni spolen, ne, tako da bi tisto, kar bi si jaz želela, ali pa največ v spolu razmišljamo tisti, ki nekako te meje navidezno ali pa v nekako interakciji z drugimi ali pa v feedbacku drugih prestopamo. Ne? Tisti, ki pa glede svojega spola se nič ne sprašujejo, ne? Pa mogoče vsaj pol v gledališču, kaj novega ste naučijo, recimo, bi upala reči. In vprašanje mogoče tukaj je bilo, je v gledališču več svobode glede tega. Jaz bi rekla celo, da ne samo svobode, da ima gledališče tudi ta privilegij, da mogoče ene stvari potencira, odzema, dodaja, intenzivira. Mogoče tudi ena odgovornost. Se mi zdi, da se, ali pa jaz kot pedagoginja, seveda vse se mi zdi priložnost za učenje, ne, in tudi gledališče se mi zdi en odličen prostor za to, da se učimo, da spoznavamo svetove, v katerih sami ne bivamo mentalno ali pa fizično, da premikamo ene meje, tudi pri sebi, lagodja, ne lagodja, tako naprej. Tako da, ja. Čudaj, mogoče, tukaj sem dodal, da torej o svobodi, o gledališču, ne, pa spet odvisno od za kakšno gledališče gre in kakšna publika bo to spremljala, zato ker se mi zdi, da nekaterim publikam bi bilo pa to zelo neprijetno, na primer, gledati, ne, na primer, prehajanje med spolji ali pa spreminjanje teh kodeksov in tako, da zna biti, konec koncev je pa treba tudi, mora pa gledališče tudi zaslužiti, ne, in nekako iskati potrditev svoje publike. Me je zelo zanimalo, ko si rekla, da je privilegij, a boš rekla tudi odgovornost za gledališče, ker je meni, isto sem pomislil na to besedo, ampak sem pa hkrati tudi imel točno ta pomislek, ki si ga imel pa tudi ti. Obenem pa iz odgovorov obeh pride naslednje vprašanje in sicer, ko govorimo o manjšinah, ki jih, tako kot si že lepo povedala, spol in podobne tematike najbolj zadevajo, torej LGBTIQ plus skupnost,
kdo lahko, kako razmišljati v bistvu o tem, a je mogoče vse osebne okoliščine ali pa vse ljudi performirati. Torej, a lahko vsak in vsaka uprizarja vsakega in vsako? Ali so kje kakšne meje, ki jih ni, ne vem, nočem reči politično korektno ali pa nekorektno, ampak za katere je boljše, da jih probamo ne prestopati? Ja, jaz, če smem, bi mogoče razmišljam o tem vprašanju skozi perspektivo praks, v katerih sem jaz bolj domača, se pravi, recimo kot nekdo, ki je raziskovalka. In meni tukaj paralela, ne, vprašanje tega, ali, ne vem, recimo v sociološkem raziskovanju, ali lahko vsakdo raziskuje katerokoli temo, ne? Se pravi, moram imeti jaz tudi neko, ne vem, osebno izkušnjo, zato da lahko, ne vem, izkušnjo nasilja, da lahko raziskujem nasilje, izkušnjo drog, da lahko raziskujem uporabo drog, ne, v tem smislu. In se mi zdi, da je to vprašanje zelo pomembno, ampak da glede gledališča še posebej sta najmanj dva odgovora. Eden je vprašanje tega, kdo je pripuščen k temu, da gledališče ustvarja in naseljuje in performira v gledališču. Ne? Se pravi, če imamo en niz ne vem, igralcev in igralk, ki so zaradi nekih okoliščin izključeni iz tega, ne? Potem je zelo pomembno, da so vključeni. Ne? Istočasno pa je potem še ta druga tema, kjer se mi zdi, da nič pa ni tako, nič ni, nobena esenca ne obstaja, po mojem mnenju. Ne? Se pravi, se mi zdi, če, ne vem, nisem bila uporabnica drog, lahko tudi jaz raziskujem uporabo drog, se mi zdi, če to počnem z veliko mero skrbnosti, odgovornosti spet, enega spoštovanja do tega, kaj počnem, s kom sodelujem, kaj raziskujem in tudi ne nekega pozicioniranja, kjer rečem, kje sem jaz znotraj tega. Ne? Se pravi, da je tudi jasno, recimo, če potem to neka predstava, ki reprezentira določene identitete, mogoče je pomembno, da je tudi nekako jasno, kdo te identitete uprizarja, kaj so tukaj ene omejitve njihove, kaj so priložnosti, ne? Se pravi, biti tudi insider ali pa outsider, oboje ima neke svoje prednosti. Ne? Lahko jaz prikažem neke teme mogoče, prav zato, ker sem outsider, na nek drug način, sveč način, nekdo, ki je pa insider, pa mogoče toliko bolj poglobljeno, ne vem. Tako da, spet odgovornost pri delu. Ja. Ampak vsaj dva odgovora. A bi lahko bil še kakšen? Sigurno. Sem ful spolsko vprašanje. Ne? težko je reči, kdo lahko koga uprizarja. Ja, se strinjam, vse neke esence niso pa izkušnje, ne? So pa izkušnje, ki so. In potem, ko gre za neke marginalizirane skupnosti, za neke osebe, ki so potem postavljene oziroma upodobljene na odru, pa se mi zdi, da je neka grenčina, če je saj iz gledišča teh skupnosti, če jih upodablja nekdo drug, ne, ki pa nima realnih izkušenj v življenju oziroma se tega nikakor ni mogel izkusiti. In mislim, zagotovo se mi zdi, da mnogo igralcev, igralk zna biti skrbnih, zna raziskati materijo, zna raziskati seveda psihološke vzgibe in tako naprej, ne, seveda. Ampak jaz se ne morem postaviti ne na eno, ne na drugo stvar, mislim, da težko se odločam. Mi pa da misliti ful enih, ne vem, zdaj da naprimer neka serija, sem pozabil kaj ime, ampak dogajala se je v 80-ih, ko je bila AIDS kriza nekje v
v Londonu, v Angliji in to so bili mlade, to so same mlade LGBT osebe igrale. In se mi zdelo v bistvu zelo, zdaj ne vem, zdaj dobro spet ne, ali je to moje gledišče ali ne, so to moje predsotke ali ne, ampak se mi zdela zelo verjetna, zelo čustveno nabita, zelo močna igra se mi zdela. Tako da zagotovo je to pri meni podkrepil, ne, neko simpatijo, ampak nisem pa prepričan, ne. Mislim, zagotovo je pa ful težko, težko se postaviti na eno in drugo stran, še posebej, ko je ta debata zdaj v sodobni družbi ful napeta in polarizirana. Raziskovanje umetnosti pa verjetno terja neke malo drugačne postopke, kakor pa samo pro et kontra. Ja, pa tudi potem pa še dodatna raven pa pride s tem, da moramo razmišljati, da te vloge pa potem niso tokenistične, a ne? Kako pa se potem še temu dodatno upiramo? Ja, to pa bo mogoče tista stvar, ki najbolj boli, je pa ta tokenizem. Ne? To pa seveda to je vključevanje pač nekih subkulturnih ali pa tako vlog oseb na način, ki nekako ven štrlijo. Čeprav se mi zdi, da se nekako premikamo zdaj že naprej od tega, ne? Saj, ne vem, v televiziji vedno, se mi zdi, da je vedno manj teh oseb, torej značilnih gejovskih likov, značilnih lezničnih likov in tako naprej, ki so bili ali samski ali tako naprej, ne? Zavedno nekako stran od tiste osrednje zgodbe. Se mi zdi, da se nekako premikamo naprej, mogoče celo v neko drugo skrajnost. Kjer so vsi LGBT? Ne, take stvari so zelo prijetne. Ampak, ne, ampak v bistvu, da v bistvu zgodba, da pa zgodba da zna kdaj trpeti na podlagi pač raznolikosti. Ne. Oziroma zahtevane, da je samo to. Ne. Tako, oziroma, kaj bi rekel, če slaba televizija, je pa slaba televizija. Oziroma, če slabo delo, je pa slabo delo. Ne, ne glede na to, ali vključuje vse ali ne. Ne. Kaj za dodat? Ja, se strinjam. Ja, ne, vsekakor je vprašanje tega, ker tudi je vprašanje tega, zakaj nujno, ne vem, če se jaz identificiram kot ženska, zakaj nujno boljš reprezentiram žensko kot nekdo, ki se ne identificira kot ženska, recimo, ne. Tako da vredno tudi v gledališču to vprašanje je zelo podobno in se tudi povezuje malo s tem tokenizmom, ampak istočasno pa dokler ne bomo prišli do tega, da, ne vem, so trans osebe, ki so igralke, izključene zato, mislim, tudi to vprašanje socialne pravičnosti se mi zdi tukaj tudi manj pomen, no. Tako da ja, preplet vsega tega ni jasnega odgovora. Ja, zelo je, ta pomen je zelo velik, se strinjam, in v bistvu v trans svetu, v trans aktivizmu in sicer res moram reči, da to, kar zdaj govorim, velja za zahodni svet. Se mi zdi, da čutim malo to spremembo, ki se že dogaja, ki si jo tudi ti omenil. Ne vem, 10 let nazaj se mi zdi, da smo mogli ves čas govoriti, da morajo trans like igrati trans osebe, da je njim treba dati to šanso. Zdaj pa se mi zdi, da je že diskurs se vsaj delnoma premaknil naprej do, a ni v bistvu še bolj subverzivno, da trans osebe igrajo cis osebe. In tudi ja, opažam te premike, ampak vsekakor je pa to, kar sta pa povedala, pa zelo pomembno, da vseeno pa z neko kritično mero in eno občutljivostjo gledališče poskuša uprizarjati. No. Slovensko mladinsko gledališče v svoji pisni komunikaciji uporablja podčrtaj. Za mano je trans znak na steni. To niso stvari, ki jih ravno pogosto vidiš v slovenskih kulturnih prostorih.
kako bi ovrednotila namen teh simbolov, ki tudi niso zares samo simboli. Tukaj, prav tukaj. Ja, simboli so zelo pomembni. Mm. Niso samo simboli, tudi materialno. Evo, jaz sem si prinesla danes Judith Butler sabo, zato da me inspirira. Ne. Nisem te knjige prebrala že 10 let, ampak tukaj jo imam, ne, tako čutim, kako me navdihuje. Tako da in spreminja to, kar jaz govorim, tako da je dost bolj smiselno in tako. Ne, malo se šalim, ampak zelo, zelo, zelo pomembni so te simboli, se mi zdi, in sploh v času, ko imamo kar neki tudi verjetno zadreg z njimi, ne, ne vem, v Združenih državah Amerike se odstranjujejo, ne vem, kipi, ki nekako kažejo dominantni ameriški beli obraz proti domorodcem in tako naprej. In je sicer tukaj tudi vprašanje, ne, pomembno, da to ostane z razlago, takole to zgleda, ne, tako zgleda nasilje, ali je boljše, ampak to je druga debata verjetno. Kar se pa tiče tega, s čemer si začel, po črtaji, moram reči, da mi je zelo zanimivo, kako se srečujem, kjerkoli, ne, poskušamo uvajati nekak spolno občutljiv jezik, s tem denihnim, ne, zdaj govorim predvsem v sklopu univerze, kjer jaz največ delujem, na vsaki komisiji, na vsak, torej kjerkoli, a ne, jezik mora biti nedvoumen, a ne, tale podčrtaj zakomplicira stvari, težko sebe, a ne, tako, to je nek tak zelo pogost odziv, ki je zanimiv in tudi na nek način presenetljiv, kako lahko kako je radikalen v bistvu, ne? To pomeni, mislim, meni se zdi, da to pomeni, da je zelo radikalen in da je zastrašujoč, a ne, kaj zdaj ta sprememba vse pomeni. In iz tega vidika se mi zdi pomembno, da se tudi tukaj uporablja, ker premika eno mejo, ne, ki je trdno postavljena, ampak jo premika. In zdaj vedno več prostorov, kjer je ta meja premaknjena, pomeni tudi obet boljše prihodnosti. Maš ti, glede na to, da izhajaš iz precej drugačnih prostorov, na nek način nekaj drugačne izkušnje? Ker je polno teh simbolov. Vse to. Ne, jaz bi tukaj dodal, da so to pomembni koraki, predvsem iz gledišča recimo ustvarjanja nekega malo bolj vključujočega sveta, so pomembni iz tega vidika, da vemo, da so ljudje dobrodošli, in to zavedanje, da ko nekomu izrečemo dobrodošljico, da tudi na drugi strani, da se bo človek počutil dobrodošljega in s tem, da se lahko naredi nek dialog, neko sobivanje, torej, da gremo čez neke meje skupaj, to se mi zdi fantastično. Tudi zaradi tega so taki koraki, pa se mi zdi za institucije, da je to velik korak, da povzame oziroma da uveljavi tak jezik, oziroma da se tako postavi za raznolikost simboli, se mi zdi to velik korak, ampak je zelo, zelo simbolen, ne? Ker v zelo malo institucijah v Sloveniji oziroma v javnih prostorih se te simboli najdejo. Je certifikat LGBT prijazno po Ljubljani, to se najdejo te, na primer, po institucijah, ne. Ampak drugače pa zelo malo teh stvari, ki bi v bistvu opozarjala na to, da so vse manjšine oziroma ljudje, ki so marginalizirani na kakršen koli način, tudi v teh prostorih dobrodošli. In kaj naredimo s tem? Povemo tudi ostalim, da je to prostor, kjer so pač dobrodošli vsi in da naj pustijo svoje predsodke pred vrati teh institucij. In to se mi zdi pa še najbolj pomembno, v bistvu, da se odločno reče ne sovraštvu, ne izključevanju, ampak če želimo zgraditi neko družbo, ki bo delovala, mora biti ta družba verjetno nenasilna, vključujoča,
da vseh in tako lahko sobivamo, ne, ne pa da ne, izključujemo in ali pa še hujše stvari počnemo. Mm. Hvala. Ana, sem ful vesel, da je knjiga tu. Tudi mene je seveda v pripravah na današnji večer Judith Butler inspirirala. Zato naslednje vprašanje v povezavi z njo. Torej, filozofinja Judith Butler kritizira delitev na biološki in družben spol, češ da obstaja samo slednji. In sicer kot ponavljajoče uprizarjanje spolne identitete, ta avtorica trdi, da spol in spolna usmerjenost obstajata zgolj v relaciji do drugih, pri čemer so posledično te osebne okoliščine nekaterih večinske, nekaterih manjšinske, vse pa druga drugo potrjujejo in hkrati negirajo. Kako razmišljata o tem v kontekstu gledališča kot prostora za uprizarjanje spolov? Seveda, čisto izivem, ja. Zamislim, ok. Kako bi to rekel? Jaz sem tukaj obrnil kar na Cabaret Tiffany, v bistvu. Super. To laboratorij, ki je trajal zdaj 10 let, da se je malo spremenil, ampak vse te izkušnje, ki so bile noter, torej torej Cabaret Tiffany je bil laboratorij za LGBT uprizoritvene umetnike in potem so bili tudi nastopi posebej znani po kraljicah preobleke in tako naprej. Ne. Ko smo lahko spremljali v bistvu, kaj se dogaja v tem laboratoriju, ki je bil vzpostavljen kot varen prostor, kjer so lahko umetniki res raziskovali različne odrske like, so se spoli tako hitro spreminjali in na tak način, da so ratali, mislim, da so postali čisto absurdni, ne, ampak meni to da neko izkušnjo, ko vidiš žensko, ki uprizarja moško osebnost in tako in pretirano in takrat, kot vidiš, v bistvu res te moške identitete sploh ni zaradi tega, ker je itak je vse narejen, tako kot žensko, ki je ženska identiteta, ki je pretirana, ne, in tako naprej, ker gre za vsako pretiravanje in meni v bistvu ukvarjanje s tem, obrobnim gledališčem in tem pretiravanjem vseh spolnih manifestacij, se mi res zdi, da potem v bistvu vse je v bistvu samo stvar dogovora in kako se mi počutimo. In pa če hočemo komu ustrezati ali ne, ali kako in take načine iščemo tako, ne, ampak se pravim, tam se mi zdi, da se je v tisti prenapihnjenosti spolov, so se vsi spoli kar razblinili. Ne vem, če sem odgovoril na to vprašanje. Si. Ja, meni se zdi to fantastično. Mislim, jaz bi si želela, da bi tako imel, da bi bila družbena izkušnja taka, ne? Ker če pomislim zdaj, sem prej rekla, ne, kje nastaja spol ali pa kje ga vidimo in če si predstavljam, ne vem, recimo cis, straight, moškega, etnično dominantnega in tako naprej, ki kot prvo svojega spola ne vidi ali pa ga vidi na en poseben način, ampak je ta postavitev zelo rigidna, ne, in zelo fiksirana in jaz tudi v tem vidim eno grozno težo, ne, mislim, tudi ta vse vloge, ki s tem pridejo in pričakovanja in tako se mi zdi, da je to zelo velika teža, a ne, in bi si želela v bistvu, da imamo kot pač ljudje izkušnjo tega, da bi lahko bili malo bolj svobodni tudi glede tega, ne, da je to neka ta tudi prisila na nek način, ne, v kateri čisto vsi živimo, ne nehmo, ne, in potem pa nekateri prestopamo, nekateri ne prestopamo, ne, ampak tako bi si želela, da bi bila taka izkušnja
bolj obča in potem bi bila tudi naša družba malo bolj prijazna in zadovoljna, se mi zdi. Se mi zdi, da v bistvu tudi vse te identitete, ne, ki so v bistvu nekako te trde identitete, meni se zdi, point identitet je to, da če ko se že pač izoblikujemo neko identiteto ali kakorkoli, da je ta identiteta nekaj osvobojočega, da nam omogoča neko lahkotnost bivanja, skozi katero komuniciramo in tako naprej. Zdaj pa če ratujo te identitete tako težke, okorne, da nas v bistvu ovirajo pri komuniciranju z drugih, da nas ovirajo pri nekom tem sobivanju, pa mislim, da je s temi identitetami nekaj narobe in da mislim, se lahko vsak malo zamisli, kaj, oziroma, ali pa še zaradi tega, ker sam zaradi nekega prepričanja svojega, kakšen, ne vem, mora biti moški, kakšen mora biti ženska, delamo neko, torej povzročamo neko bolečino, neko stisko, mislim, da potem tukaj nekaj narobe. Ne? Tukaj in konc koncev se poznamo ogromno tudi, kako bi rekel, moških identitet, ženskih identitet, ki pa so v bistvu so lahko tudi role models, ne? Ki v bistvu ki prinašajo neke, neke dobre, dobre prakse in tako naprej, nekega sobivanja in tako da. Tako da. Tukaj se je predvsem problem identitete, ki nas... Hegemone, ne? Ja. Ja. Jer naj ful hvala tudi za te praktične oziroma dejanske izkušnje iz kabareja Tiffany in nasploh me zanima, kaj pa so težave takšnih bolj obrobnih odrskih kultur in subkultur? S čim se soočajo oziroma soočate? Pa koliko imate v bistvu sploh možnosti, podpore, torej in resursov, odrov, kjer lahko uprizarjate vaše zelo pomembno delo? Ja, tukaj gre v bistvu za, bom rekel, kar za subkulturni izraz, izraz, ne, tako da je, je tudi v bistvu omejenost do odrov, kar velika, gre za nek drugačno senzibilnost ustvarjanja, bi rekel, za drugačno, predvsej, no, ne predvsej, ampak je, je v nekih ključnih zadevah je drugačno, drugačno estetiziranje samih likov obnašanja, veliko več nekega kempovskega nastopanja, kakor pa v bistvu v pač teh tradicionalnih gledališčih. Tako da, kakorkoli so še te kraljice preobleke in te in ostali, ki ustvarjajo v podobnih odrih, nekako se nam zdi, da so vedno bolj vidni zaradi mogoče popkulturnih in TV zadev. Imajo v realnosti še vedno zelo, zelo težko življenje, ker v bistvu oziroma ustvarjene, ker te kostumi ogromno stanejo. To, torej, ne vem, kraljice preobleke so znane po teh ogromnih, razkošnih kostumih, ki očarajo prav vsakogar, ampak naprimer te kostumi ogromno stanejo in te osebe veliko vložijo same v to noter, da naredijo te kostume, razvijajo svoje odrske like. Tako da je v bistvu čist drugačna dinamika ustvarjanja. Ja. Zagotovo je to zelo obrobna praksa, še vedno. Bi ti želela kakšne vzporednice mogoče postaviti z njegovimi izkušnjami? Ja. če si že ne, tu, ne? Ja, vsekakor se mi zdi. Sej, zato je tudi, mogoče to zdaj sem razmišljala enih prejšnjih vprašanj, ne, ko si odgovarjal na tega spet, ne, o tem, spet, ne, kdo je pripuščen k temu dominantnemu, ne, kdo je, ne, zakaj je tukaj, je to v bistvu nek tako skor življenjski boj, ne, da lahko pravzaprav ustvarjaš, ne, sej
umetnost, ne, na veliko področjih je zelo hud življenjski boj, ampak obstajajo pa tudi področja, ki so, ne vem, dominantna, so tudi dobro plačana, so prestižna, ne, in se mi zdi, da tukaj, in zato še to bolj dragoceno, ne, se mi zdi, spet, ne, da se iz tega nekaj učimo, ne, da razmišljamo o tem, kaj to pomeni v naših odnosih, kaj to pomeni o nas kot gledalcih, ne, kdo so gledalci, ki ne pridejo in kdo so tisti, ki pridejo. In tudi o tej, se mi zdi, ne vem, zadeva, na katero se zdaj spomnim, je Laura Mulvey in njen diskurs o tem moškem pogledu, ne, o katerem je pisala v, mislim, da knjigi Visual Pleasure and Narrative Cinema, kjer govori o ustvarjalcih, a ne, o karakterih, a ne, v filmu in o gledalcih, a ne, in gledalkah tega. In kdo ima tukaj moč, a ne, se pravi, ona govorila predvsem o tem, da so ženske tiste, ki so pasivne, a ne, v tem moškem pogledu, a ne, moških ustvarjalcev, režiserjev, igralcev, ne, in potem tudi gledalcev, ne, kjer je večkratno objektivizirana, ne, ženska in žensko telo. In tukaj tudi, ne, se mi zdi prav vprašanje enega tega agency, no, ne najdem sploh slovenske besede zdaj v tem trenutku, ne, ampak to stopiti na sceno življenja, ne, in pokazati to aktivnost, ne, se pravi, nisem zdaj lepa obleka, ne, ampak jaz sem aktera, ne, se mi zdi res pomembna, no, ta umetnost. Spet za našo družbo in zagotovo tudi za ljudi, ki jo ustvarjajo, ampak za vse nas, ja. Večkrat sta že oba omenila gledalce, opazovalce, gledalke. Filozofinja Eve Sedgwick vlogo opazovalcev v bistvu imenuje priče in jih označi kot aktivno performativnost, ter opozarja, da je performativnost mogoča šele takrat, kadar jo nekdo tudi opazuje, jo vidi, ji je priča. Kako potem v kontekstu uprizarjanja spolov ocenjuje ta vlogo opazovalk, opazovalcev? Jaz bi predvsem prva stvar, ki mi pade na misel in potem bom takoj predala besedo naprej, da ne bom predolga, je, če sem prej omenjala tega, ne, cis, straight, belega, moškega, tako bi si želela, da bi se on zavedal, ne, da del tega njegovega spola, ne, ki njemu lahko ostane neviden ali pa mu je samo umevan, ne, da ga tudi jaz pomagam kreirati, ne, ali pa ne pomagam, ampak da tudi za njega je ta spol soustvarjen, ne, v skupnosti, ne, v tej interakciji. Ne, se pravi, ni soustvarjen samo s tem, da, ne vem, potrjujemo neko identiteto, ki prestopa mejo in potem ji damo, ne vem, prostor in jo potrjujemo, afirmiramo, ampak tudi ta najbolj dominantna je del te potrditve, ne, in to lahko vsakem trenutku spremenimo, ne, in odozamemo to afirmacijo. Tako da o tem razmišljam, tudi mogoče pri tem vprašanju, ne, da, da si želim, da bi kot družbe znali razumeti, ali pa, zdaj sem že kot tem pričar, se počutim, tako, ta skupnost, ne, se mi zdi, da vprašanje skupnosti je zelo temeljno danes, ali pa meni je zelo temeljno, ker imam občutek, da je zelo velik individualiziranega, zelo velik fragmentacije, zelo velik tega, jaz sem, ne vem, ustvarjam za sebe vse in sem kreator svoje usode in česarkoli, ne, in se mi zdi tega zavedanja, da v bistvu smo skupnost, ne, in da skupaj nekako, da vse nastane v tem soustvarjanju, ne, in da je to lahko iz tega, lahko tudi črpamo moč, lahko je to včasih tudi predstavlja neko nevarnost, ampak tako, no, da smo kot gledalci in gledalke, smo tudi del, ne, te zgodbe, ne, nismo, tudi mi nismo pasivni, ne, in tudi tisti, ki, zdaj če rečem, naredi ta performance, zagotovo ni pasiven in ga mi samo opazujemo, tako da, ja,
samo ustvarjanje. Sem rekla, da bom hitra, ne? Ja, ja sej, okay. Mislim, meni se zdi občinstvo blazno pomembno, ker brez občinstva ni gledališče, ni umetnosti, ne, ni nikogar, ki bi to gledal. In ko že gledamo te subkulturne, ne vem, kabarejske predstave, pa kaj tazga, jaz se spomnim, ko so bile ta občinstva blazno mehna. In v 10 letih, ali pa, no, še to tvoje, ampak še so naraščali in ne vem, na primer, ko kabare ali sorodni šovi nastopajo pred Škucem, na primer, na ulici, je to je cel stari trg poven in navdušen. In to se mi zdi en tak rep velik pokazatelj, da se v bistvu premikamo naprej, ne glede na to, da v medijih poslušamo pač slabe stvari, oziroma vedno občutimo to vedno večjo polariziranost, ampak dejansko se premikamo naprej, ker je množica ljudi, ki vedno bolj odprto sprejema v bistvu raznolike in tudi marginalizirane skupnosti in uživa v bistvu v teh izpovedih, načinih pripovedovanja, konec konca, da se pridruži zabavi, se mi zdi, da gremo nekam, da napredujemo, no, bom rekel. In ja, se mi zdi občinstvo blazno pomembno, ker če se ljudje ne bi upali na take stvari hoditi, tudi taka umetnost ne bi mogla obstajati. Tako pa v bistvu eni, torej tisti na odru in tisti pred odrom, gradijo skupnost, ki je v bistvu za marginalizirane skupine še toliko pomembnejša. In zdaj še za zaključek, še zadnji premik, še bolj izven. Torej, večkrat ste tudi oba omenila medije. In polariziranost, si jo ravno kar. Torej, populistični mediji, populistična politika in splošna družba je v bistvu vedno bolj nasičena s predstavami spolne raznolikosti in transspolnosti kot moralnih panik. Kateri družbeni mehanizmi, kakšen jezik se uporablja v bistvu za vzpostavljanje in ohranjanje teh navideznih nevarnosti, ki jih tudi v tukaj trenutno recimo igrajo Angeli v Ameriki, ki tam tematizira se še gej panika, ne, ker gre za obdobje, pač vidimo te neke copy-paste produkte oziroma diskurze. Kako bi to komentirala? Da še nisem videla Angela v Ameriki, na mladincu in me to zelo žalosti, ampak upam, da kmalo. In da, ja, zagotov, da te debate tako včasih sprašujem, zakaj, ne, zakaj spet ta moralna panika, ampak očitno vsi imamo neko razmerje s polom nekaka, ne, tudi takrat, ko ga pri sebi ne vidimo, ampak nas neki, ne, vznemirja, ampak jaz upam, da bomo to prišli, ne, tako kot je bila moralna, ne primerjama, ne, da je zdaj, da je to banalno, ampak tisto, kar želim reči, je, da nenehno so neke vsebine, ki so, ne, abortus, moralna panika, ne, ženske, ki grejo v službo, moralna panika. In ne nazadnje, potem seveda moralna panika povezana z geji in lezbikami. Tako, zdaj smo pač tukaj, a ne, in čez nekaj časa bomo spet mogoče na kakšni prejšnji temi. Tako, upam, da bomo nekako to tudi prišli. Jaz mislim, da populizmi pač iščejo neko snov, a ne, ki s katero lahko množice interpelirajo v neke tudi včasih agende, ki so širših razsežnosti in na žalost je zdaj mogoče tema trans taka, da se zdi, da z njo lahko populizem veliko doseže, a ne, in te diskurzi so grozni, a ne, in zdaj, ko tudi vemo, a ne, mogoče, ne vem, 60 let, 80 let nazaj, ne, nismo imeli tudi
vse znanj, ki nam govorijo o tem, ne, kako se ljudje počutijo, če se soočajo z nekimi diskurzi ali pa podobami. Ne, kaj to pomeni za življenja teh ljudi, za njihovo duševno zdravje in tako naprej. Zdaj vse to vemo, ne, in kljub temu, ne vem, naši legislatori ne reagirajo na sovražni govor, ne, recimo, kar se mi zdi zelo zaskrbljujoče, ne, kot za družbo. No, tako, ampak, ne vem, upam, da je pa grozno, kar se mene tiče v tem trenutku, no, zagotovo. Ja. Ja, je strašno je v bistvu, ne, to poslušati. Torej, LGBT skupnost se je vedno soočala s tem že prej, s podobnimi zadevami, ne vem, pokvarili boste otroke, pokvarili boste, ne vem, kaj družbeno tkivo, bla, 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 ne. Isto so se ženske prej s tem soočale. Čeprav tukaj se mi zdi še pri LGBT in mislim, pa še posebej zdaj trans, ne, se mi zdi, tako, to so res manjšine, ne, in konc koncev nič se blazno ne spremeni za kogarkoli v tej družbi, če se sprejmejo enake pravice za vse, samo vsi ljudje bolje živimo. In tako da mi jemljamo v bistvu te kampanje, ki se trenutno dogajajo, zelo, zelo namerne in glede na to, da v bistvu gre za obračanje oziroma za preusmerjanje pozornosti od mogoče pomembnejših zadev, predvsem pa gre za splošno, ne vem, moralno zganjanje, moralne panike, da v bistvu na tem zgradiš oblast, da na tem zgradiš, kako si bolj moralen, kako pa si ti ok, ostali pa niso. In je to v bistvu zelo pocen političen trik, se mi zdi, da se trenutno dogaja po celem svetu. Ratuje pa zelo strašljivo to, da so v bistvu LGBT pravice postale, ne vem, tema geopolitike, da se svet na tem deli. Ne vem, par dni nazaj sem bral, da so v Rusiji razglasili mednarodno LGBT gibanje za ekstremistično organizacijo ali poskušajo to narediti preko sodišča, ali take zadeve, tako da se mi zdi, kada je to v bistvu zdaj malo preterano, ne, konc koncev, kjerkoli so LGBT osebe dobile enake pravice, se mi zdi, da družbe nekako bolje funkcionirajo, so malo bolj odprte do drugih, tudi, tako da, ne vem, to trenutno se mi zdi izključno v bistvu, kot sem prej omenil, grajenje neke politične moči na podlagi, na razlikovanju drugih. In to smo videli v zgodovini tudi že pred LGBT gibanju, tudi smo videli že v 30-ih v Nemčiji in tako naprej. Ne? Ja, težko je sploh v bistvu razmišljati o tem, kaj lahko naredimo, da se kaj takega prepreči, vsaj na neki večji ravni. Jaz s tem v bistvu odpiram tudi vprašanja in prostor vam, tako da, če ima kdorkoli kakršenkoli komentar, vprašanje, pomislek za gosta in gostjo. Če pa ne, pa vas vabim, da se jima zahvalite za čas in za misli in da se še malo podružite potem z nami in hvala lepa vsem. Hvala. Hvala za obisk.